Nogometaši Kopra so v dosedanjem pokalnem tekmovanju šele v 112. minuti na gostovanju v Slovenskih Konjicah izvlekli zmago. Davor Bubanja je na srečo takrat še Nedžada Okčiča zatresel mrežo drugoligaške Dravinje. V nadaljevanju pokalnega tekmovanja pa so zaostanek proti Triglavu na Bonifiki uspeli izničiti in se na koncu veselili napredovanja v polfinale. To je bila ena težka tekma. Od zune smo izgubili 1-0, doma smo zmagali 3-0, vendar v teh pokalnih srečanjih človek nikoli ne ve. Motivacijo za pokalno tekmovanje v napornem ligaškem ritmu je težko najti, je pa zagotovo ključna v boju za zmago in kasneje tudi možnost nastopanja v Evropi. Pot preko Hermes pokala Slovenije je bistveno lažja kot preboj v prvenstvu. Pokalno tekmovanje je specifično tekmovanje, v katerem predvsem deluje psiha. Nokaut sistem je predvsem za klube in igralce, ki imajo močen značaj. Koper je predvsem zadnjih nekaj let stalnica v zaključku pokalnega tekmovanja. Zmagovalni niso iztržili v sezoni 2005-2006, ko so po izvajanju 11 metrov premagali Celjane. Leto kasneje so bili boljši še od Maribora. Kasneje so skušali ugnati še Interblok, a so se opekli. In zakaj je za obalne nogometaše pokalno tekmovanje tako privlačno? Koper je v prejšnjih letih nekako se skoncentriral na pokalno tekmovanje, nekako bistveno lažje, kajti čakaš tiste dve srečanji, ki odločate o vsem. Varovance Primoža Gliha v sredo čaka dvoboj s Štajerci. Maribor je kot prvi padel na prenovljeni Bonifiki. Podobnega razpleta se trener nadeja tudi tokrat. Potem, ko sta v zimskem prestopnem roku klub zapustila Jelenič in Tomič, ekipa sloni na mladi zasedbi z izkušenim Vasiljevim kot največjo okrepitvijo zimskega prestopnega roka, čeprav je Gliha želel še enega trenutnega nogometaša vijoličastih. Maribor se je skrepil recimo z Velikonjo, ki je bil moja osebna pusta želja. To pa pomeni, da je širok igralski kader prednost Maribora. Taktika sredinega obračuna je jasna, čeprav zmaga ni edino, kar bi zadovoljilo Koprčane. Ne šteje samo zmaga, šteje, da ostaneš nekako do konca v igri. Koprčani in Mariborčani se bodo v sredo 20. aprila ob 8. zvečer na drugi polfinalni tekmi spopadli na Bonifiki. Hermes pokal Slovenije bosta 3 ure prej otvorila že Interblok in Domžale.